konferenci 57. pokala Vitrans, ki se bo z veleslalomsko tekmo v soboto pričel čez manj kot 8 dni. Danes smo se lahko zbrali v teh prostorih, gre zahvala družbi Petrol, ki že vrsto let gosti naše novinarske konference in je hkrati največji domači pokrovitelj tekme svetovnega pokala v alpskem smučanju v Kranjski Gori. Torej v Zgornjesavski dolini tudi letos so vse priprave na dogodek, ki bo predstavljal vrhunec letošnje zime, potekajo po načrtu. Zopet smo dobili novo pošiljko snega in ga bo več kot dovolj. In kot kaže, se bo obdržal vse tja do aprila, morda še kaj dlje. Sicer pa vam bodo več o stanju in pripravah povedali današnji sogovorniki, gospod Simon Oblak, podpredsednik organizacijskega komiteja, gospod Gregor Benedik, predsednik organizacijskega komiteja in predsednik Alpskega smučarskega kluba Kranjska Gora, gospod Jani Hrovat, župan občine Kranjska Gora in podpredsednik organizacijskega komiteja, gospod Srečko Medved, generalni sekretar organizacijskega komiteja, z nami pa sta še gospa Jasna Kles iz Kreativ Laba in gospod Rene Letuš, ki nam bosta predstavila spremljajoča dogodka Humac Party in pa Grubin Memorial. V naši družbi predstavljamo tudi predstavnika podjetij naših partnerjev, gospod Lidijo Novak-Konstantinovič iz Slovenske turistične agencije oziroma organizacije in gospoda Matjaža Babnika iz Konike Minolte. No, v tem kratkem predstavitvenem vodu smo se malce ogreli, zdaj pa pojdimo k bistvu in ker se tako spodobi, bomo najprej dali besedo najstarejšemu članu organizacijskega odbora. Gospod Simon, kakšne spremembe so se v organizacijskem komiteju zgodile v zadnjem letu? Hvala lepa na vaši udeležbi v imenu organizacijskega komiteja in mojem imenu. Organizacijski komitej pokala Vitrans sestavlja 22 članov, ki delujejo v 13 komisijah in tekmovalnem odboru. Naše delo teče tekom celega leta. Običajno na majski seji pripravimo zaključno finančno in tehnično poročilo s predlogom terminskega načrta za naslednje obdobje. V svojem delu tekom celega leta, kar poudarjam, smo bili zadnja leta izredno uspešni, kar nam potrjuje tudi FISA, s tem, da na stopnjo pripravljenosti nas uvršča med stalne kandidate za organizacijo tekmovanj tudi v bodočih letih. Naši kratkoročni cilji so predvsem zagotovili in dolgoročni, da zagotovimo tekmovalcem kar najboljše pogoje za izvedbo tekme in gledalcem športni spektakel svetovne ravni s spremljajočimi dogodki. Koliko smo pri tem uspešni, nam najlažje daste oceno sami, ki ste nam zadnja leta zvesti spremljevalci, za kar se vam izredno lepo tudi zahvaljujem. Če bi rekel še eno pomembno stvar, Alpski smučarski klub deluje v okviru organizacije najelitnejših organizatorjev svetovnih tekmovanj že dolga leta. Naše mesto je izredno cenjeno in naš generalni sekretar, gospod Srečo Medved, je že 3. leto predsednik te organizacije kluba PEK. Že 3. mandat me popravlja, hvala lepa. In verjetno bo tudi še 4. Namreč naš klub se odlikuje s tem, da pripravljamo tudi razne organizacijske delavnice, kjer povabimo vse organizatorje elitnih tekmovanj za izmenjavo želj, mnenj o določenih temah. In kot zadnje bi rad predstavil tudi čisto kratko Blaža Jakopiča. Letos je 50 let
zvezdnica svetovnega pokala in Blaž Jakopič je sodeloval na prvi tekmi svetovnega pokala v Kranjski Gori leta 1968. Danes je cenjeni pravnik in sedi tudi tukaj v naši sredi. Hvala lepa. Torej, ja, letos je 50 let od prvega tekmovanja za svetovni pokal in temu smo prilagodili tudi našo kreativo, ki je tokrat malo bolj v retro stilu. Gospod Jakopič, verjetno ste počaščeni, da se sedaj lahko vidite na fotografijah svojih rosnih let. Sami ste smučali še na stari progi za pokal Vitranc, ki se je končala pri današnjem Petrolovem benzinskem servisu. Lahko morda na kratko primerjate to progo z današnjo? Vse delate. Ja, torej primerjava je skoraj nemogoča. Najprej vas moram realno postaviti v realno situacijo in tisti, ki karvate, si predstavljate, da so takrat, mi smo takratni tekmovali salo na smučnih 210 cm in vele salo na smučnih 215 cm. Ta dolžina, če vam je danes dan na noge, vam bo povzročila take težave, da boste težko prišli z Vitranca dol. Torej, mi smo kljub vsemu naredili vse, kar je bilo mogoče. Eni smo bili boljši, eni slabši. Posebno to mi je spominjalo ostalo leto 68, ko so s Petrom Lakom osvojila prve točke na svetovni pokal. Super. Hvala, gospod Jakopič. In prav je, da je naš naslednji govorec, predsednik organizacijskega komiteja, gospod Gregor, pod vašim vodstvom Pokal Vitranc nadaljuje povezovanje z drugimi smučarskimi klubi, Kitski festival, Pokal Loka, pa tudi Zlate lisice ne smemo pozabiti. Kako vi vidite to povezovanje, sodelovanje? Ja, lepo prav, tudi moje strani. Pač to predsedovanje, kaj sem prevzel na stoletje, sem rekel, da s takimi sodelavci ni težko biti predsednik in še enkrat pravim, sem to že šel, sem lahko predsednik takega organizacijskega komiteja. Kar se tiče sodelovanja, OK Pokal Vitranc je sekcija Alpskega smučarskega kluba, ki je generator, bomo rekel, športnih dejavnosti v kraju. Poleg tega, da organiziramo Pokal Vitranc, da bi imeli proti za mlade tekmovalce in eno glavnih ciljev je, da bi eno od naših tekmovalcev prvič tekmoval na Pokal Vitranc, drugič pa tudi stalna stopnička. Leto se nam je to resničilo, posili razmer. Pač to je bil Pokal Zlata lisica v Kranjski Gori, že 7 leto zaprostjo. Sedmič, zaprostjo in pač Meta Hrovat je lahko smučila na domačem smučišču, tako da smo nekako počaščeni s tem. Kot sem že omenil, pomembno je sodelovanje tudi smučarsko zvezo, zavedamo se, da brez dobrih slovenskih tekmovalcev tudi Pokal Vitranc ima Draga Bleska in na različne načine to poskušamo pomagati. Več let že smo organizirali 2 poligona, ki ga imajo vsi klubi slovenski na uporabo brezplačno. En poligon je v Podvorenu, drugi poligon je v Kranjski Gori, en je za zahtevnejše smučarje, drugi za više kategorije, drugi je za prošle kategorije. In tako z investicijami kot z dobremu sodelovanju z občino in pa Celičnica nekako to zadržujemo in ko smo postavili še na višji nivo. Kot sem že prej omenil, že sedmič v Zlata lisica v Kranjski Gori, tudi sodelovanje z drugim organizatorjem v Sloveniji, predvsem zdravnika, se nam zdi pomembno. Pomembno se nam zdi tudi to, da tudi ženska tekma ostane v Sloveniji. To je pomembno, predvsem za smučarsko zvezo Slovenije, za slovensko smučanje. In tudi v prihodnosti, če bo potreba, potem bomo sodelovali in poskušali to narediti res na visokem nivoju. Pred 3 leti smo se odločili tudi sodelovati, ali pa smo ukrepili sodelovanje z Pokalom Loka, to je tekmovanje eno večjih v evropskem merilu otrok, mlajših od 16 let. Tako da zmagovalec tega tekmovanja ima možnost biti predvrač na Pokalu Vitranc, s tem damo neko priznanje zmagovalcem in
neko voljo do smučanja tukaj naprej, neko novo izkušnjo. Organiziramo pa tudi, mislim, da četrto leto, da se v mini pokal Vitrans, petič mini pokal Vitrans, to sta dva tekmovanja, ena na januarju, ena na februarju. To so pa tekmovanja za vse otroke do 10. leta starosti, kategorizirane, nekategorizirane in zelo odmevna, zelo uspešna. In tudi zmagovalec tega tekmovanja ima možnost biti predvlač na pokal Loka in tudi s tem neka nagrada za to zmago. Hvala, gospod Gregor. In nadaljujemo z gospodom županom. Sodelovanje med občino in pokalom Vitrans je na zgledni ravni. Občina se turistično razvija in je v zimski sezoni vse bolj polna. Vidimo zadovoljne, nasmejane turiste. Kako pomembna pa je izpostavljenost Kranjske Gore s športnimi prireditvami na televiziji? Najlepša hvala lepo. Pozdrav sem skupaj. Resnično ponosni smo lahko vsi občani, pa tudi jaz kot župan občine Kranjska Gora, da v naših krajih uspimo 5, letošnje zimo pa celo 6 tekmovanj na nivoju svetovnega pokala. Pač 6. je bila letos dodana Zlata lisica, ki smo jo speljali in pokazali, da Slovenci znamo stopiti skupaj. Seveda pa je vse to za promocijo Kranjske Gore izredno pomembno. Kranjska Gora se skozi vse te prireditve na nivoju svetovnega pokala izredno dobro promocijsko pač prikazuje širom celega sveta, posebej pa regije, od Balkana pa naših sosednjih držav. To se lepo kaže tudi do zasedenosti Kranjske Gore v letošnji zimi, kjer podiramo rekorde in smo izredno zadovoljni. Sodelovali seveda tudi z športnim društvom, Alpski smučarski klub in OK Vitrans je na izredno dobrem nivoju. Tudi Kranjska Gora se zaveda, da z zglednjo prireditvijo, pa seveda tudi z infrastrukturo, ki smučanjem omogoča treninge na najvišji ravni, pridobiva na svojem delu. Jaz vse lepo pozdravljam, se zahvaljujem vsem, ki so kakorkoli pač v vseh teh letih prispevali k uveljavitvi seveda pokala Vitrans in tudi Kranjske Gore ter Slovenije nasploh v svetu in v slavnju Kranjsko Goro na prireditvi. Hvala, gospod Hrovat. Pokal Vitrans je tudi letos ob zaključku šolskih počitnic, proga je pripravljena, z zaporami smučišča pa smo se poskušali kar se da prilagoditi rekreativnim smučarjem. Lansko leto smo rekli, da bi imeli kak centimeter manj snežne odeje v času tekmovanja kot leto pred tem, tokrat pa si želimo samo sonca. Srečko, menite, da bomo letos imeli srečo z vremenom? Pozdravljeni. Kot prvo bi še enkrat omenil, da smo zelo počaščeni, da je Blaž Jakopič na naših grafikah, na naših plakatih, sem odlični tekmovalec, tudi odlični igralec golfa in vsem svojim dalo beležje nečemu v 50 let prvi tekme svetovnega pokala v Kranjski Gori. Kranjska Gora je prišla v svetovni pokal že v drugi sezoni svetovnega pokala in smo eni izmed 5 organizatorjev, ki smo stalnica svetovnega pokala. Zdaj pa če nadaljujem z vprašanjem, mi delamo, pripravljeni smo, imamo znanje, imamo izkušnje in mislim, da nas skoraj nobena stvar več ne more presenetiti. Upam, da bo sonce, garantiram pa ne. Če se vrnem k težjim podatkom, oziroma informacijam, program je tradicionalen, začne se v petek z prostim treningom, seveda bo ta prosti trening potrjen v četrtek, z ozirom na situacijo. Proga je otrjena, tako da ne bi biti problem. Sobota, nedelja, veleslalom, sobota, nedelja, slalom, s tem, da je potem še spremljalni program. V petek smo se letos dogovorili z Renejem Nekrežom,
tudi znanih tekmovalcev, dobrih tekmovalcev slovenske ekipe pred časa, da bomo se povezali in vključili v ta program Pokala Vitrans tudi Grupnik Memorial. Na koncu koncev Grupnik je bil tudi en od velikih asov, ki je tekmovalno Pokala Vitrans in dosegel tudi dobre uspehe. Druga strana zadeva je v soboto, to je Klimax Party, potem več kasneje, strani Jasne in pa Grupnik Memorial strani Reneja. Na tem Klimax Partyju pa imamo mi kot vsako leto tudi proglasitev zmagovalca veleslaloma in pa žrebanje štartnih številk za slalom. Žrebanje imamo javno samo eno, prav samo v soboto. Za petko v sobotni veleslalom je žrebanje na tehnični seji v hotelu Kompas. Nedeljski program je standarden, oba štarta se 9:30, prvi tek in 12:30 drugi tek. Zdaj pa pripraviti tekmovalne proge. Mi smo imeli osebno kontrolo včeraj, 22. Upravljali so jo Janez Šlitek in Aleš Vidic in nadaljavo izporeje še Marjan Kolder. Now we will check the slope. Vidjamo peščini, ker je oddelano za the top of GS Nanuja, ki ne obdala za mesto. We will check first on the second gate with enough snow and what kind of condition is on the slope. Okay, enough snow. Second gate, so 50 centimeters, 25 centimeters of soft, fresh snow, because it's snowing almost every day. This snow will push out. This snow is powder. It's still protecting the snow because under is icy. So this is surface of our base, which is already down from the top to the finish. We'll check now how deep is ice. The color. It says it's icy. From here it's already 30 centimeters of ice. Another 50 centimeters of the hard core. What is better cannot be. So this is a really good place for the race. Okay, reserve start, 310 meters high difference. This fresh snow, which was side slipping from the top, from the steep part, we will move away, push away, because it's about 50 centimeters of this, and under that is a hard surface, what we showed before. More snow, more real snow, because it's not so steep, and tourists, they are not pushing this snow out from the slope, but we will push this snow out during the weekend or beginning of the next start of the next week. Here you can see it's all the same as at the top, and the steep is the steepest part. So basically, it's from the top to the finish line is the same base. Now we are in position for slalom. Slalom start, somewhere in the middle of Oslo, and is 200 meters high difference. The conditions at the moment are really good. Still this upper part. We will push snow out. Under this snow, it's hard snow. We'll check once again the gas. So first 15 centimeters with snow, then old snow, icy snow. This snow we should
push out. This on top. After 10-15 centimeters, you see, it's really hard. Another 50 centimeters, or more. So this is flat part, and now we are entering to the last pitch. If you hear sound, last few gates to GS and finish the same kind as the top, so just pushing snow, the new snow out. We expect next 2 days maybe 20 centimeters new snow, so we just push this out and the cold weather is coming, or it will be much harder, and then we will see the forecast for the last 5 days before race, and we decided what to do. So we have enough snow, base is done, very good base, I see more than 50 centimeters deep. The base, so just pushing snow out, and maybe on some spots we will just put maybe more water on the slope, but we will decide it during the weekend. From my side, snow control is done. Poslan kolega, Marko Sovarnega, malo kolegijo in je prišel že potrebiti na meni, da je tekmo terena. Videl se, pripravo proge, ta sneg, seveda, ki pada zdaj so vsak dan v Kranjski Gori, je malo dolga, ni problem. Snega je dovolj. Videl se, da če moraš podlago rezati za motorno žago, da potem je res dobro terena. Trenutno stanje ne bo še enkrat šel, lahko rečem, da je bila ta prva priprava tekmovalne proge že za Zlato lisico, ki je padla nenapovedano v januarju. Finalna priprava se pa začne 14. se pravi jutri februarja, z ozirom na vremenske razmere se bodo odločali Janez oziroma Aleš Vrtek tekmovanja in pa Janez kot njegov asistent z ozirom kaj bo delala na tekmovanju progi. Smo pa v času šolskih počitnic, pritisk na smučišče je velik, strani turizma, rekreativnega smučanja, vendar mi tekmovalne proge za moštvo lokal ne moramo pripraviti brez tega, da imamo mir na tekmovalni progi, da lahko pravimo svoje naloge. Zato smo tudi dogovorjeni z Žičnica Kranjska Gora o planu zapore tekmovalne proge. In plan je, da zapiramo petek, soboto, ko jutri in nedeljo štartno in ciljno sredino. To so dve sredini, ki so pač najbolj premenjeni z rekreativnim smučanjem in ko se tudi video, štartna sredina, v glavnem rekreativni smučari zabučajo velike količine snega v prelomnico in ta prelomnica je tudi dostkrat problem, ker se tega snega pač ne more dovolj naprotiti. Zato bomo letos to zaprli v preteklosti. Potem od ponedeljka do četrtka bo zaprta celotna proga, bodo samo dva prehoda za rekreativno smučanje. En prehod iz Kranjske Gore na smučišče Posedenico in drug prehod iz te obvoznice iz vrha Vitrca, da preš Posedenico. Smučišče bo pa obratovalo normalno, razen normalna proga bo zaprta. Petek, sobota, tekmovalna proga kompletno zaprta. Petek je prosti trening, sobota je tekmovanje. Smučanje bo možno omejeno, seveda, na teren Posedenico. Je pa ta teren uporabljen, tudi jutri ga bodo pripravili za ogrevanje, za trening, za ekipe, ki prihajajo v Kranjsko Goro. Nedelja, slalom, smučišče zgoraj delo se odpre,
ta z rumeno označena del smučišča, to je del veleslalomske proge od Ruteča stop Plešnice do Stapa Slaloma, se uporablja kot ogrevalka pred tekmo, tako da smučanje je pa za rekreativce normalno možno na tem terenu. Seveda, ker je tekmovanje, je v ciljni areni dostop do sedemnice, da različnih gledalcev malo otežen, vendar zato poskrbi naša varna služba, da lahko, da so pač gledalci varni in tudi smučari, da varno pride do sedemnice, ko bodo smučali. V primeru, da bodo vremenske razmere težke, da bomo mogli, da ne bo padl spet snega, da bomo mogli delati po noči z stroji, podnebni stroji, v tem primeru bomo zaprli celotno poligon in tam smučali ne bomo. Ker če delajo totavci na vitlo, na zajlo, potem seveda tam ni smučanja. Prijave pričakujemo vse najboljše smučarje, nosilce medalj iz Koreje in pa seveda slovensko ekipo z Žanom in Štefanom in pa mladimi upi, da bodo nastopili v Kranjski Gori in tudi še odmenejši uspeh. Domenske prijave pa morajo tudi poslati do 8. februarja. V glavnem smo te prijave že dobili, ampak 28. je 5. tekmo je tisti rok, ko se prijave zapirajo. Novosti, kar nekaj novosti. Zdaj se vrne špegle. Novosti na samem smučišču Kranjski Gori je seveda nadaljevanje vlaganja v infrastrukturo za sistem nasneževanja skupaj z občino Kranjska Gora, ki se vsako leto vloži preko 50 000 evrov. Včasih smo uspešni tudi na fundaciji za šport, takrat so sredstva tudi večja. Potem omenjeno bilo že rezervni štart za veleslalom, ki je postal pač obveza, nuja v primeru slabih vremenskih razmer, megle, dežja, sneženja, tako da tak stvar je postavljen in seveda smo mogli do njega pripeljati vse komunikacije, zamerjene časov, za televizijske prenose in tega letos poleti narejeno. Potem smo uredili del zemljišča v Plezarski sedmi v Kranjski Gori in s tem pridobili dodatno število parkirnih mest. Prostor je na poligonu precej utesnjen in to nam povzroča določene probleme, vendar s tem smo pridobili in letos smo videli, kako je z tem prostorom in seveda, če bo to zadostovalo, za vse potrebe bomo verjetno naslednje leto daje tudi dodatno parkirno dobljenico za medije, to so to mediji pripravljali na poligonu. Letos še ne. Potem smo postavili novo konstrukcijo za LCD ekran Seastiming-a. Seastiming je zamenjal tehnologijo, to je ta semafor, ki je pri Martovi hiši timinga in se potem tudi odreagirali na fiksno konstrukcijo, ki bo tega zazvala. Potem pripravljamo idejni načrt ureditve področja ciljne arene, ki naj bi bil v funkciji 12 mesecev na let. Ta ciljna arena ne bi dobila svojo vsebino, ta prostor ciljna svojo vsebino, ki bi bila v funkciji celo leto, preko celega leta. Vemo, da preko tega področja je zelo atraktivna in popularna kolesarska pot, od moje strane do Kranjske Gore, Rateče, Planice, potem naprej Trpiš, Portelo in bomo tudi te svoje idejne načrte prilagajamo pač tudi te ponudbe, ki je trenutno Kranjski Gori ni zadostni. Pripravila se je dokumentacija za nakup zemljišč za novo dovozno cesto, kjer se pogovarjamo že kar nekaj časa. Zadeve so se začele premikati in jaz upam, da bomo s pomočjo občine resnično prišli do nove dovozne poti do ciljne arene, ki jo pa nujno potrebujemo. Ker ta krožna pot, ki jo uporabljamo, je vedno bolj obremenjena in vedno manj zadostuje zahteva, ki jih imamo za tako tekmovanje pri lokalni zajednici. Novo zanimivo je, predstavljali smo medijski center v Podgori. Pri 320 metrov velik šotor, uprivan tako, kot je bil uprivan medijski center v Kompasu
Imamo s seboj Suzano Žvoga, ki je vodja medijskega centra in zelo bo lahko kasneje podala še dodatne informacije. Kar je tudi zelo pomembno, je prometni režim z dostopom na poligon na področju velja že od petka 2.3. Se pravi, brez posebnih parkirnih dobivenc ne bo mogel nihče priti v ožje območje celega prostora v petek. Bo pa seveda za novinarje že organiziran tudi šatr v petek iz Kompasa. To informacijo boste imate tudi v svojih prežisov. Celotno področje tekmovalne proge, tekmovanja, štart, proga, ciljna arena, pokrito z gledališčnim internetom pokala Vitrans, s tem, da boste samo dve skupine imeli zaščiten internet, Wi-Fi dovolj močen, to imamo s Telekomom, to mediji pa tekmovalne ekipe. Vse stalo prostor, ker je Kranjska Gora v zadnjem letu, skoraj celoti pokrila področje z javnim internetom, brezplačnim internetom, prav tako tudi ciljno vedno podporjeno. In ta je namenjena pa splošni publiki in gledalcem, ki drugajo. Brez zaščite se vsak lahko priklop na internet. Tako da različe komunikacijsko je to področje in celotna Kranjska Gora odlično pokrita. Začetku pred samo konferenco ste videli živo sliko iz Kranjske Gore, ker je tudi občina skupaj s turizmom pokrila vse pomembne točke v Kranjski Gori z živo sliko, kvalitetno živo sliko in tako vsake točke preverke stanje v Kranjski Gori, na Poligonu, v Jasni, v Plenici in v Ratičah tekaške proge. To je pač zelo pomembno za tiste, ki se dnevno odločajo o prihodu oziroma smučanju Kranjske Gori. Pa kaj je tudi zelo novega, nove sliki žičnice Kranjske Gori. To je en konzorcij, večjih lastnikov, tudi iz tujine. Mi smo se z njimi sestali, ker pač žičnice so eden pomembnejših partnerjev v tej zgodbi pokala Vitrans skupaj z občino in smo se dogovorili, lahko reči, da smo se dogovorili zelo dobro in sodelujemo na tem projektu tako kot do zdaj. Se pravi, da nam žičnice stojijo ob strani v vseh pogledih s terenom, z tehnologijo in z ljudmi, kar pač potrebujemo za pripravo tekmovalne programe. Pomen trditev, nekaj sem že omenil prej, ta je naša želja, da bi izpeljali novo cesto do Poligona. Tukaj, da se bo resnišlo v prihodnjih letih. Drugač pa prometni režim je povsem enak kot vsa leta do zdaj. Imamo brezplačno parkiranje na vsake javnih površinah v Kranjski Gori. Imamo začasne parkirne prostore v ciljni areni in pa imamo seveda organiziran prevoz šatni servis iz Kranjske Gore ter Kompasa za goste, za obiskovalce in pa posebno mesto za novinarje, ki bo označeno izpred Kompasa in pa razprpelje direktno do medijskega centra. Tako da bo novinarje poseben krožni promet v posebnem mesti. Te lahko vidite zeleno, so realne površine, ob cesti na podkoleno, zelo tekmovalno gledališče za gledalce. Rdeče je B, parkirno mesto, modro, temno modro je A in pa nek se svetla lisa, to so vse pa modra lisa, to je znova značba za tekmovalne ekipe, da bodo lahko parkirali čim bližji tekmovališču, se pravi ciljne. Karte se prodajajo že od 15. decembra preko spletnih mest, ki so navedena. Potem eventi prodaja v svojih tajnih mestih, pošteni prodajalci in pa dogovor imamo z Petrolom, našim glavnim najčasnejšim sponzorjem, da se prodajajo karte na vseh benzinskih servisih Petrola. Če so pa gledalci tudi člani Petrolovega kluba, imajo pa še posebne popuste na vse te vozovnice, atraktivne popuste. Na dan tekmovanja, seveda na hodu,
za navijaške izne skupine, naprej tekmovanja s popustom, atraktivne cene, pa seveda vsaka karta ima seveda dodana vrednost, brezplačna kava na petrolovo-distribucijskih servisih v dnevu tekmovanja. Pogled tekmovanja je možno brezplačno, če zadosiš eno od teh pogojev, da prideš v slovensko zastavo, ki je večja, malo večja, prav najmanj 60 cm. Potem je dogovor z RTV Žica Kranjska Gora, da lahko vsi, ki imajo veljavno dnevno karto za soboto 3. in nedeljo 4. se lahko gleda brezplačno tekmo na poligonu ali ob smučišču ali pa v ciljni areni. Pa seveda člani Smučarske zveze z veljavno modro kartico, torej že 8 let imajo možnost brezplačnega ogleda tekmovanja. Medijska pokritost. Pokal Vitranec je eno od najbolj pokritih športnih dogodkov v Sloveniji. Imamo preko 200 kreativnih novinarjev, tiskani mediji, spletni mediji, TV in radijski komentatorji. Prenosi v živo grejo v 14 držav in pa seveda reportaže dodatno v 6 internetni prenos v živo gre v Združene države Amerike in pa prenaša se v živo na Olympic Channel, to je vsega aplikacija, ki se lahko naložite na to, ki so televizija MOK. In pa novice preko satelita doseže vse vse sprav, lahko rečem, da je Kranjska Gora pokrita, prezentirana na vseh 5 kontinentih v vseh državah. To so to neke statistike iz prenosov iz leta 2017, prav 26. Pokal Vitranec. Veleslalom sobota je bilo za 185 ur sumarno te prenosov na televizijah, ki so prenašale. Bilo je 55 milijonov gledalcev, kar predstavlja 7,4% delež gledalcev, ki so gledali v televizijo. Slalom nedelja, 158 ur, 53 milijonov in 6,3% delež. Skupno 343 ur prenosov je šlo iz Kranjske Gore v soboto 4. in 5. marca 2017. Dosegali smo pa 109 milijonov gledalcev po širom svetu. Še malo tehničnih informacij. Akreditacijska pisarna je, tako kot zdaj v hotelu Kompas, vendar v Klepi, v nekdanjem medijskem centru. Ta medijski center zdaj uporabljamo v bistvu za pisarno za akreditacijski center in pa za race office, se pravi za sej team captain's meetingov. To je vse v Klepi 2. Odprto je 4. naprej. Zahteve, tako kot vidno zdaj sprejemo samo preko spletne aplikacije. Po 28. februarju po polnoči se bo spletno akreditiranje zaprlo in bo možno eno vse samo še na licu mesta v Kranjski Gori. Pozorilo pa seveda za vse tiste, ki bi želeli snemati video na času tekme, da morate imeti novinarji rešene medijske pravice z lastnikom medijske pravice, to je informacija. Tlej je zadeva precej striktna, tudi ker Infront je en od naših glavnih sponzorjev oziroma partnerjev in seveda ščitijo svoje pravice tudi z kontrolom in tudi z kakšnim nevodnim programom, če pride do tega. Medijsko sodišče, vodja Suzana, odprto od petka prav na poligonu, od petka do nedelje. Vstop v MC bo možno samo za veljavno akreditacijo, zato se odpravite prvo po akreditacijo v hotel Kompas in še ne na to medijsko sodišče. Brez akreditacije vstop ne bo možno. Po sestanku vodi ekip, ko se žreba v petek in pa pojavno žrebanju v soboto, bo pa možno oddajati vaše potrebe tudi iz tekmovalne pisarne v hotelu Kompas, kjer bo pač medijski center zaprl.
Tako da konkursu bodo vse možnosti, tudi IT povezave, da te lahko svoje štartne liste dodajo pravočasno svojim atrakcijam. Gremo še tiskaj pomemben. Mi moramo zagotoviti za pokal Vitrans približno milijon denarja. Predvidnih odhodkov imamo približno 1.415.000 evrov. Vendar to je variabila, ki bo letos sigurno višja od tega, ker smo zdaj imeli ogromno stroškov za odstranjanje vsega. Do danes smo ga že tretjič strnili vseh papirnih površin, vseh vodnih skupina. In pa iz področja, kjer se notira začasna infrastruktura. Glavni vir prihodkov za tekmo osnovnega pokala je v tujini. To je Infrasport Media, ki ima zakupljene medijske pravice in marketinške pravice na tekmovalni progi. To lahko povem, da predstavlja 85 do 70% vseh prihodkov pokala Vitrans. Ostalo zagotovimo na domačem področju in moramo imeti dva največja sponzorja Petrol in Minerali, ki ne stojita ob strani. Potem so pa še ostali sponzorji pomembni za tekmovanje, ki zagotavlja sredstva, to je NLB, Hrvaška turizmska skupnost, Pošta Slovenija, Ravno, Merkur, Slovenska turizmska organizacija in pa skupina Laško. Partnerji, jih ne bomo omenjal, so navedeni spodaj, tudi pomembni v samem projektu, predvsem zato, da nas zagotovijo pogoje, da lahko tekmo izvedemo. Medijski partner je VAR 202, produkcija TV signala je Televizija Slovenija in tudi TV prenos je Televizija Slovenija, režiser je Dejan Črnikovič. To je vsačen tak simbolčen slajd za sponzorje in gremo naprej, predam besedo Jasni. Lepo pozdravljeni še v mojem imenu. Torej, v soboto ne bomo samo navijali, ampak bomo tradicionalno se tudi zabavljali na tradicionalnem dogodku Zabavi zime Humax Party, ki bo pred dvorano Vitrans, tako kot vsako leto. In tudi letos smo organizirali after party, ki bo v dvorani Vitrans zdaj že mislim, da tretje leto zapored. Program je, kot je že Srečko prej omenil, bomo imeli podelitev pokalov zmagovalcev in javno žrebanje štartnih številk za nedeljsko tekmo. To je tisto, kar je vezano na obisk glavnih smučarskih asov, ki bodo tudi letos prisotni na sami prireditvi in bo tudi njihov vhod na oder zopet med gledalci, med obiskovalci te prireditve. Za glasbeni program pa letos nekako smo se odločili za malo večji band, kot je bilo lansko leto, torej letos glavni band je Karnevaljak, hkrati pa bodo z nami tudi San Šerif in glasbeni studio Sminka, na afterpartiju pa Kapulator in DJ Pero. Vstopnine ni, začenjamo ob 18. uri, tako da upam, da boste z nami in da se boste zabavali. Hvala. Hvala Srečko, hvala Jasna. Torej, tretja izvedba memorialne tekme z dobrodelno noto v spomin na Draga Grubenika je našla mesto tam, kamor lahko rečemo, da tudi sodi, tik pred tekmovalni vikend v Kranjski Gori, kjer je Drago tudi sam tekmoval. Več o Grubinem memorialu pa idejni vodja Remen Lekuš. Lepo zdrav še z moje strani. Zelo sem vesel, da letos organiziramo tretji memorial Draga Grubenika, še bolj pa počaščen in se v tej priliki zahvaljujem vsem akterjem pokala Vitrans, predvsem pa Srečotu, da smo našli skupno besedo, skupne sinergije, da Grubin memorial priključimo nekako pokalu Vitrans kot neko petkovo ogrevanje. Predvsem pa želja moja bila, da se priključimo pokalu Vitrans ravno zaradi tega, ker je še kar nekaj tekmovalcev, aktivnih tekmovalcev, ki so bili zelo dobri prijatelji Draga Grubenika,
Poleg tega pa je ogromno trenerjev in pa serviserjev, ki so zraven v svetovnem pokalu in veselje mi bo, da bo ta grubi material letos do petek pred pokalom Vitrans, tako da tudi vsi prijatelji, ki so vezani na svetovnem pokalu, lahko pridejo na ta memorial. Grubi memorial v bistvu že tretje leto in želja je, da se vsaj enkrat na leto dobimo skupaj vsi prijatelji Dragota, da ponesemo tisto njegovo pozitivno energijo, ki jo je on nosil in predvsem pa, da z vsemi zbranimi sredstvi od štartnin in pa donacij pomagamo nekomu, ki pač pomoč zelo potrebuje. Prvo leto smo zbirali sredstva za Dragotovega sina Maksa, drugo leto za mladega fanta Tomaža, ki je zbolel za rakom, leto zbiramo za 7-člansko družino iz Rade v Dravi. To je bila želja Dragotove mame, da pomagamo nekomu iz njegovega območja. In vabljeni ste vsi, so vsi na zabavo, na dobrodelno tekmo, kjer se lahko prijavi vsak na spletni strani Grubi memorial. Prijave so odprte do srede polnoči, tekma se pa začne v petek popoldne oziroma proti večeru v 6. uri in nadaljuje z koncertom ob 21. uri. Tako da vas vse ljudno vabim. Tudi moje strani seveda pa tudi tak dogodek prihaja z nekimi stroški in bi se zahvalil te priliki tudi generalnemu pa Mercatorju, ki je stopil zraven. Hvala še enkrat z moje strani. Hvala, Rene. Pri spremljevalnem programu velja omeniti tudi aktivacijo sponzorstva strani družbe Petrol, ki bo za svoje poslovne partnerje pripravil sprejem s športniki po zaključku sobotnega veleslaloma. No in pa, če nadaljujemo z našimi partnerji, že drugo leto zapored svojo pojavnost na pokalu Vitrans utrjuje slovenski turizem. Gospa Livija Novak-Konstantinovič, slika pokala Vitrans gre predvsem v države, kjer so doma gosti turističnih namestitev v Sloveniji. In tam je pomembno ustvarjati tudi ogled zelene športne države. Kaj ne? Da drži, veliki in predvsem v tujini prepoznavni in odmeni športni dogodki so odlična priložnost, kot je že župan Kranjske Gore povedal, za pozicioniranje naše države kot privlačne dežele za aktivni oddih, za pripravo športnikov in nenazadnje tudi za odlično pripravo takih zahtevnih in velikih športnih dogodkov, kot je pokal Vitrans. Zato na Slovenski turistični organizaciji z veseljem sodelujemo pri tem dogodku in sicer za promocijskimi aktivnostmi predstavitve Slovenije kot destinacije za odlična, to je 5-zvezdična doživetja tudi na področju športa. In ne pozabimo, nenazadnje takšni dogodki dokazujejo, da Slovenci znamo odlično izpeljati velike zahtevne dogodke in je tudi Slovenija zato odlična gostiteljica mednarodnih velikih dogodkov. Hvala lepa. Hvala, gospa Lidija. Pokal Vitrans je tudi drugo leto zapored že dobrodelen otrokom in njihovim spremljevalcem iz projekta Botrstvo. Bomo organizirali prevoz, ogled tekme s kosilom. Tako bodo nekateri otroci iz socialno šibkih okolij, ki si bodo živo ogledali smučarski spektakel, ki ga sicer morda ne bi bili nikoli deležni. Tako, drage novinarke, novinarji, pokal Vitrans je poleg spletne strani prisoten tudi na družabnih omrežjih, Instagramu, Facebooku, Twitterju, kjer ste lahko preko celotne sezone spremljali zanimive podatke o smučarjih. In če boste na svojih spletnih družabnih profilih objavljali karkoli o pokalu Vitrans, vas prosimo, da uporabite oznako #Vitrans2018.